Cijenjene gledalke, gledalci, dobar dan, voščim, spoštovanje. Pred nami je ena ključnih tekem državnega prvenstva v Domžalskem športnem parku. Bo uvodni obračun v 32. krogu v prvi slovenski nogometni ligi. Nasprotnika Domžale in Maribor. Ključna tekma zato, ker se je pošteno razplamtel boj za osvojitev naslova državnega prvaka. Čeprav so Domžale v prejšnjem krogu izgubile v Novi Gorici in za Mariborom zaostajajo za 8 točk. Sicer pa še morda beseda ali dve zgolj o vremenu, videli smo podatke, sedaj pa napaka domačih, proti napad Maribora, Zahovič v proti napadu, Zahovič Tavares pa je zgrešil skoraj da celo žogo. Potem je dobil kar 7 šivo priložno sedaj za Domžale. Nov poizkus domačih, Kramarič je storil napako, Širok v priložnosti, Širok še enkrat, bori se tam s Šulerjem, Širok do strela in brani Handanović. Tavares, priložnost za Maribor, Tavares dobrovoljc rešuje. Ibrahimi podaja, odkril se je Vetrih, Bizjak v priložnosti, brani Handanović. Šuler, Zahovič, Ivković, Bihler, Tavares čakajo na podajo. Dervišević pa se odločil za strel. Ona odbije Bulević, pa potem nova priložnost. Če le dobi natančen predložek. Podaja Ibrahimija, Ibričić pri strelu. Ibričić je na protinič, vodstvo Domžal. Domžale povsem nenevarne ob treh strelih gostov, ki napadajo prek Mlakarja. Mlakar, Vršič strelja, vratnica spet, Zahovič, Hotić ni prišel do strela. Milec, Dervišević, ponovno Milec, predložek pošilja, Milec, Šuler skače in ponovno Mulalić, pa potem igra z roko, mislim, da v kazenskem prostoru Domžal. Tavares je streljal. Nikolson podaja, igra z roko, bo da se daje. Spet nevarna podaja, Šuler do strela, Mulalić brani, žoga je kar 6 minut dodatka. Dervišević podaja priložnost in zadetek za izenačenje. V 91. minuti tekme, sploh ne vem kako, ampak Mariborčani so prišli do gola. Upam, da bom sedaj lahko dobro videl, kaj sploh se je zgodilo. Le ena za Maribor v boju za naslov prvaka, ena tudi za Domžale.